Then Mille madonne, pogosto se zgodi, da zvijača osramoti zvijačo. Zato ni preveč priporočljivo iz drugih norce briti. No, z take šale včasih nastane huda reč in včasih lahko človeka glavo stane. Predvsem pa, mile gospe, ubožice tiste med vami, ki še ne vedo prav dobro, kaj se pravi študenti češnje zobati. Ne? Spet je hodil gor in dol, pred hišo vse do podne gor in dol, kljub vetru in mrazu. Kdo pa? Rinieri. Rinieri, se že vrni.